trgovini Maloni na Mačkovi ulici 4 v Ljubljani smo ponovno sestavili nekaj zimskih stylingov, ki so elegantni in primirni za vsakodnevno rabo. Zimske barve ostajajo temne, z večno črno v ospredju, ki smo jo tokrat izbrali za oprijeto majico z dolgimi rokavi in ponovno izvirno krojene hlače z drapiranim sprednim delom. Pravi hit kolekcije je kratka jakna s potiskom. Lepo je videti, da se različni materiali med seboj zlijejo in tako ustvarijo harmonično celoto. Ponovno hlače, tokrat širše, nosimo jih z visokimi petami. Izbrali smo večjo pisemsko torbico s potiskom, ki ga najdemo tudi na brezrokavniku. Slednjega lahko nosimo zavihanega ali zapetega, z majico z dolgimi rokavi ali samostojno. V obeh primerih deluje elegantno in šik, saj je s pomočjo potiska zelo poseben. Plemeniti materiali poskrbijo za udobnost. Obleka je spredaj nagubana, deluje ženstveno in lepo poudari pas. Zgornji del je obogaten srebrnim nakitom. Veliki kosi so v letošnji mrzli sezoni zelo modni. Za hiter korak so tukaj nizki škorni, zelo udobni in hkrati elegantni. Dodali smo toplo asimetrično pletenino, ki bo poskrbela, da nas ne bo zeblo. Ponovno obleka. Dolžina je do kolen, torej primerna za vse ženske. Izbrali smo polgležnarje z visoko peto. Obleka je v sprednjem delu drapirana, pas lepo poudari žensko silhueto, bela srajca pa izredno lepo poživi zgornji del. Brez pasa je obleka bolj sproščena, a prav tako deluje odlično. Všeč nam je visok rez za pravo mero romantike. Sivi plašček je čistih linij, zelo moderen in hkrati šik. Pas je stisnjen in poudarjen. To je kos, ki ga lahko nosimo tudi samostojno, kot bi bil obleka, ker deluje popolno. Podobo dopolnjujejo čevlji s peto. In že smo pripravljene za mrzle zimske dni.